A sva? Sva. A začneva? Deva. Ok. Lep pozdrav, moje ime je Miran Peterman. In moje ime je Carmen Logan in sva energijska trenerja za uspeh. Dobrodošli v Miran Carmen Show. Ok, kaj bova delala? Pogovarjala se bova in z vami odkrivala in delila razne teme o osebni rasti, partnerstvu, o odnosih in tako naprej. In? Odgovarjala na vaše vprašanja in se zabavala. Ok, pa pa ne boš, da kar začnemo. Že moramo, malo ne treba. Kar dejmo. Današnja tema je komunikacija v partnerstvu in v bistvu bom začela kar z eno zgodbo, z eno situacijo iz resničnega življenja, ki gre nekako takole. Žena vpraša moža, a boš ti naredil tisto gugalnico za našega tamavga, ki si zadnjič omenil. Ne? Okay. In potem mož pač naredi tisto gugalnico in ko je ta gugalnica končana in so vsi zadovoljni, mu pa žena reče, a vidiš, kako je bilo fajn, da sem ti rekla, da narediš tisto delavnico. Ok. Kaj je žena v bistvu v tem pogovoru, v tem dialogu s svojim možem naredila? Kako ti vidiš to zadevo? Kaj je naredila narobe in kaj je naredila v bistvu? Ok. Glejte, v bistvu gre to, ne? Dosti krat, ko se pogovarjam z ženskami takole na coachingu, ne, je ena stvar, ki jih zelo preseneti. Ne? In to je v bistvu neke vrste hipoteza oziroma resnica, da smo moški kot medvedki. Okay. To pomeni, da smo mehki in v bistvu, glejte, zgodba je taka. Moškemu je samo treba pritisniti na ta prave gumbke. Ne? Okay. In moški smo mehki kot medvedki. Tisto, kar je za moškega najbolj pomembno, je, da ima moški mir. Mir pri hiši, da ga žena ne pritiska preveč. Ampak po drugi strani je pa v bistvu tukaj tudi problem, da če medvedku pritisneš na robne gumbe, potem postane zverina. Ok, to si ne želimo. Okay. Okay, ampak kaj je ta ženska v bistvu naredila z vidika, če gledava osebno rast in kaj se je dogajalo v tej dinamiki? No? V bistvu, plejte, najna izkušnja tudi, ko delava z ljudmi, je dejansko, da v bistvu je veliko lažje, ampak moški tega ne zamerite, ali pa tudi če zamerite, pač tako je, tako se je pokazalo, da je veliko lažje, če ženska razume stvari, če ženska razume, zakaj gre. Ne? To pomeni, da je bistvo, je, da ženska zna moškega voditi. Ampak problem pri tem je, da moški ne sme ob tem postati copata. To pomeni, če ženska lahko da nek nasvet moškemu, ne, ampak potem je postane nek problem. In ta problem je, da so ženske, ste ženske, kakorkoli rečemo, ne, na nek način navajene, da si želite lastiti te svoje zasluge. Okay. Glede, problem je v bistvu v tem, ne? Če hočete spremeniti svojega moškega, ga lahko spremenite samo na en način. A veste kakšen? No, povej. To je način, da moški tega ne opazi. In kako lahko to naredimo? Glede, prva stvar, ki jo moramo tukaj še razčistiti, da ne bo tukaj neke dileme. Ne? Dosti krat dobim tukaj vprašanje, kaj je, ali ni to manipulacija. Ne? Zdaj, če bom jaz moškega spremenila, ne, ali ni to pomeni, da jaz manipuliram z njim? Hočem biti iskrena. Ne? Ženske dosti krat rečejo, ja, jaz sem ves čas iskrena, vedno povem tisto, kar je po resnici. Ne? Okay. In potem vprašam, ok, pa je rezultat dober. Ne? Zdaj, ker resnica nas, rečemo, resnica osvobaja. Ne? Ok, ampak koga resnica osvobodi? Resnica v bistvu osvobodi samo tistega, ki ga tišči. Točno. Ja? Zato, ker v bistvu, če jaz nekomu povem resnico, ne? Prva stvar, ki se jo moram vprašati je, a je človek sploh pripravljen to resnico prenesti? A je sploh v redu, da mu povem resnico? A je sploh v redu, da pač, ne? Moram se vprašati, na kakšen način sploh to resnico jaz povem. Ne? Uh-huh. To pomeni, da dejansko ena stvar, jaz sem imel celo življenje probleme.
za svojo mamo. Okay? Zakaj? Zato, ker sva oba sva bila resnicoljubna. Ne? Oba sva vse čas govorila resnico in vse čas sva se kregala. Ne? In celo življenje mi je oče moj ne, govoril, pa dej za vraga se, mal se nauč diplomacije. Ne? In zdaj ena stvar, ki dejansko tudi tele v naši podalpski Sloveniji dejansko ne razumemo oziroma pač dejansko malo poznana veščina, znanost, ne, sposobnost je diplomacija. Ne. Vsi hočemo biti iskreni, vsi hočemo biti, ne, spremi me takega, kot sem in tako naprej, ampak o tem bova drugič debatirala. Ja. Ne. Ampak gre v bistvu za to, ne znamo se v bistvu, ne znamo komunicirati. Ne znamo dejansko najdeti način, ker plejte, v bistvu resnica, ampak to je spet druga zgodba, bom čisto kratko, je kot hrana. Ne. Hrano lahko narediš, ne, ona mi vrhunsko kuha. Hrano lahko narediš na dva načina. Ne. Vzameš zrezek in nekomu vržeš v glavo. To pomeni, da te hrana lahko ubije. Ne. Hrano recimo, če daš nekomu, ki, ne vem, ali otroku, dojenčku ali pa nekemu staremu človeku, ne, če daš neko zadevo, ki je pretrda, si bo polomil zobe. Dojenček sicer nekaj še nima, ne, pa tudi on ta starih nima ne, več. Ne. Tako da v bistvu, ampak razumete, to pomeni, da resnica je kot hrana ne, in resnico moramo na nekaj čin servirati. Ne. Tako da dejansko mi se moramo naučiti, kako komunicirati na način, ne, da recimo, plejte, če vas partner preseneti kdaj, ne, naj se to zgodi čim večkrat ne, in vam pripravi zajtrk. A ni lepo, da je nekak super dekoriran, da je pač kavica, lepo odkole, še kakšna zelenjavca in tako naprej, bolj z veselim pojemo. Ne? Če pa v bistvu tam se obema se mudi, pa ne vem, bom rekel, če žena, ne, žena reče, tele, tle imaš tole, pojej pa greva, viš, da sva že pozna in tako naprej, v bistvu se ti dejansko zadeva. Ne? In to in je, na ta način mi v bistvu komuniciramo. Ne? Mislim, da smo včasih pregrobi, presurovi ne, z serviranjem naših resnic. Ne. In tukaj smo mogoče ženske malo premalo poučene ali pa senzitivne v tem pogledu, da bi znale povedati, ne da smo tiho, ampak povedati na način, da ima pozitiven učinek. Ne. Ker recimo moja komunikacija recimo z drugimi ljudmi, ne, v teh izkušnjah, pa tudi seveda s partnerjem, je vedno bila, da kadar si serviral tisto surovo resnico, a ne, je imela vedno stranske učinke, ki niso bili pozitivni. Ne. Zato je fajn, da v bistvu se naučimo komunicirati. Ne. Ok, zdaj, seveda, eno vprašanje, ampak o tem se bomo pogovarjali kdaj drugič, zakaj sploh ženske pridejo do tega, da začnejo govoriti resnice, zato ker celo življenje niso smele govoriti resnice, niso bile poslušane, niso bile slišane in potem prvič postanejo, bom rekel, se ojačajo in prvič začnejo dejansko, sedaj bom pa res povedala tisto, kar čutim, ne? In potem tisto, kar čuti, je pač preveč useka in preveč udari. Ne? Tako da v bistvu to je spet druga zgodba, ampak o tem bomo drugič pogovarjali se. Ne? Mogoče še sam to poveva ali pa podebatirava. V bistvu, če se vrnemo na tisto zgodbo, ne? Na začetku, okay. Kaj je ženska rekla, no, vidiš, kako je fajn, da sem ti to rekla. Ne? Tukaj se še ena druga stvar v ozadju dogaja. Ne? In v bistvu, zakaj ženske to hočemo delati, oziroma imamo en tak impuls, da to naredimo, je pa v bistvu zato, ker hočemo vredno, v bistvu svojo vrednost na ta način dvigniti, jo pa vzamemo moškemu. Ne? S tem, ko rečemo na ta način, vidiš, kako je fajn, da sem ti to rekla, ker če pogledamo dinamiko prvega dela pogovora, ne, je ona pravilno zastavila stvari, ki je rekla, a boš naredil tisto gugalnico, ki si zadnjič rekel. Ne, se on nič ni rekel, ampak mu je ona v bistvu uturila, da je on to rekel, ne, in on se je v bistvu dobro počutil, potem je pa zadeva mičken šla v drugo smer, kot je bilo željeno. Ne. Ok, gremo mi še nazaj na tisto našo manipulacijo. Ne. V čem je razlika med motivacijo pa manipulacijo? Ne. Vete, v bistvu manipulacija pomeni, da jaz nekoga prepričam in imam jaz korist od tega. To pomeni, manipulacija pomeni, da gre na škodo druge osebe.
Motivacija pa v bistvu pomeni, ne, da dejansko jaz nekoga motiviram, seveda naredi tisto, kar jaz želim, ampak dejansko ima on korist. In zdaj v bistvu tista stvar, ki je najbolj pomembna, ne, je, da dejansko vedno zastopamo resnico. Ker ko zastopaš resnico, a je to res, a je to v bistvu v skladu z nekimi vrednotami, z nekimi stvarmi, potem dejansko nobene dileme ni, da je to zdaj tukaj v zadju motivacija. Ne. In zdaj, če, tako da veste, ne, da vedno, ko poskušaš ti nekoga, bom rekel, zmotivirati, da ne vem, dvigne rit iz kavča in da gresta na spreho, da gresta teč, da prebereta nekaj, da se razvijeta. To je vedno motivacija, ker vedno imamo mi koristi. Ne. Manipulacija pa je, da v bistvu pač, ne vem, zmotiviraš oziroma zmanipuliraš partnerja, da naredi, ne vem, da pa moški zmanipulira žensko, da pomije posodo, da skuha kosilo, on pa še vedno ostane na kavču. Ne. To pa ni v redu. Ne. Ali pa obratno, ne vem, nekaj. Ne. Okay, ne. Zdaj, v bistvu, če ženska hoče moškega voditi, to sem rekel, ga lahko vodi samo na en način. Ne. In ta način je dejansko pač, da moški tega ne opazi. Ne. To pomeni, ženska ima, ponavadi ima ženska v družini, ko se začne razvijati, ima večjo vizijo. Ne. In to je čisto v redu. Vse drugič je pač tudi, več primerov je takih, da ženske delajo na sebi. Eden izmed vzrokov, zakaj je to, je tudi dejansko, da ni nekega osebnega razvoja, nekega osebne rasti, ki bi dejansko podpirala moške, da se razvijajo in da ostanejo moški. Ker pa recimo, jaz se ukvarjam že čez 20 let z borilnimi veščinami, to je dejansko domena moških, to je dejansko osebna rast, duhovnost, vse, ampak ten si dec, ten si moški, ne. Ker če treba vsekaš, če zadevo treba rešiš. Ne. Pri osebni rasti pa moški dostikrat dejansko se počutijo, da nimajo neke svoje vrednosti, se počutijo, da so postanejo copate, da so v bistvu mal, bom rekel, da se pomehkužijo. Ne? In zato se v glavnem moški mal izogibajo. Ne? Poslovna rast, ok, ne? Ampak osebna rast pa tako bolj. Ne? In ženske dejansko, ko potem začnejo voditi svojega moškega, ni nikoli dejansko problem, da vodijo svojega moškega. Ne? Ampak v bistvu, ne, kot je Carmen rekla, ne, če problem je ta vrednost. Ne? Ker če ženska ne čuti svoje vrednosti, ne, potem ima potrebo, da dejansko to pove. Ne. Ker, plejte, vsakič, ko recimo mama, ne vem, skuha kosilo, pa ko reče, a sem dober skuhala, a ste zadovoljni. Ne. Kaj v bistvu se tlele dogaja? V bistvu iščeš ves čas potrditev. Ne. Na, mislim, recimo, ne, drug primer bi bil, če bi dala na mizo kosilo, pa rekla, gledajte, vrhunsko je, izvolite. Pojejte, a ne? V bistvu gre to za to, ali ti nekaj potrebuješ, ali nekaj daješ, oziroma, da se zavemo, a ne? Da imamo neko potrebo, ali pa neko rano, neko zadevo v nas, ki jo treba osvetliti, pa pozdraviti. A ne? Tako da ženska vrednost ima veliko vlogo v odnosih, koliko jo čutimo, na kakšen način, kako se to odraža, v bistvu reflektira v naših odnosih. No? Ker pletje recimo ena zanimiva zadeva, ne, ko sem rekel, moški smo kot medvedki, ne, in moški se dejansko odzivamo na žensko energijo. Ne. Če ženska pride in je mehka, mehka in samozavestna, ne, tukaj je pač problem, kako do tega pridati, ne, ker v bistvu samo močna ženska si lahko dovoli, da je mehka, zato ker je ni strah. Ne? Okay? Ampak če je ženska trda in pride z neko trdo energijo, potem moški avtomatsko odreagira z trdo energijo in avtomatsko, bom rekel, na ta način se odzove. Ne? Z moškim je v bistvu, ne, se pravim, prva stvar je, da ga motivirate, da ga ne zmanipulirate, ker ogromno žensk opažam, mislim, ne ogromno, ne. Sem tretja katera, ne, dejansko obvlada moškega in dejansko ga mal manipulira, ni to v redu, ne? Ampak če ga motiviraš in če si ga mehka, se dejansko ga zelo, zelo da voditi. Ok, super. Jaz mislim, da smo danes kar nekaj povedali.
da je bilo fino, še kakšna zaključna beseda na tvoji strani. Povzetek boste naredili sami, okay. Boste še enkrat pogledali. Ja, v bistvu mogoče samo vabilo. Če imate kakšno vprašanje, če imate kakšno dilemo, če bi želeli kakšno tematiko, da jo predebatirava, da dejansko podeliva z vami, pošljite nam vprašanje na info@miranpetrman.com. Tako da v bistvu bomo, kasneje se bo opogumla, pa greva tudi v živo Facebook Live, ne? Pripravljajo tudi neke delavnice za pare, za komunikacijo, za osebno rasto, kasneje pride, boste vse zvedeli. Ampak zaenkrat bi rada z vami dejansko par stvari delila. Tako da to bi bilo za danes. Tako, super, hvala za druženje, da si bil z nami, bila z nami in se veseliva naslednjič z novo temo. Ostanite čudoviti, čudovit pozdrav. Čau, čau. Čau, čau, živjo. Živjo.